Namen te poletne šole je predvsem pri študentih spodbuditi njihovo inovativnost, ustvarjalnost, tudi podjetniško aktivnost in od tod potem tudi ta rdeča nit od ideje do inovacije. Koncept se je pa razvil ravno iz tega, da smo poskušali oblikovati poletno šolo, ki bo nastala na presečišču tako znanosti in umetnosti, torej povezovanja dizajna, inženirskega oblikovanja in pa tudi razvijanja podjetniških sposobnosti študentov. Kako znanja spraviti skupaj, kako ljudi spraviti skupaj, da delajo v isto smer, tisto, kar je meni pri svojem delu najbolj všeč in zato mi je všeč, lahko tudi mladim podam svoje videnje tega. Se mi zdi odlično, no, ker sam prihajam iz dokaj naravoslovnega področja, pa se mi zdi fajn, da pač se malo tudi izobražujem o družboslovnem področju. When I saw that the name of this summer school is 2RD to innovation, I was interested, and it's really good because it brings different fields together, like economy, marketing, design, and it's really useful in our times. Idejo smo dobili iz razmišljanja o tem, kako praktično preizkusiti napore, ki jih vlagamo na Univerzi v Mariboru v ustvarjanje inovacijskega ekosistema, in ta poletna šola je prvi eksperiment v tem Of course, as we all know, innovation is key for the success of a country, it's key for the success of a city like Maribor. And with this summer school, you're really fostering innovation. Predvsem zanimive so delavnice, ker tega recimo na faksu manjka, da bi se s dejanskimi problemi ukvarjali. Pa te delavnice, ki jih ravno kar delamo, da pač imamo neke svoje ideje, pa jih potem probamo razviti v podjetje. Teach students how to bring up their ideas to the market, which is innovation. Innovation is always to have something new, have brilliant ideas, but also put these ideas to the market. Yeah, zdaj smo reči, da sem imel zelo pozitivn tis, študentje so bili zelo zainteresirani, so imeli dobro interakcijo, mislim, da sem uspel predati ideje, pa upam, da se jih bo kaj od tega tudi prijelo, da bodo tudi sami malo razmišljali v tej smeri, pa bogatili način dela v Sloveniji širše tudi. Ja, zelo dosti sem pravzaprav. Mislim, da bom pač tudi mogoče kako podjetje začel zaradi te poletne šole. Ja.